Po Ukrajinskem muzeju Ptuj-Ormož je v letošnji program uvrstil tri predavanja v sklopu cikla Dediščina in moč mitov, ki jim bo jeseni sledila tudi posebna tematska razstava. Ugledna arheologinja in muzeologinja Verena Vidrih-Perko se je na predavanju v Miheličevi galeriji na Ptuju osredotočila na določene predmete in z njimi povezane zgodbe. Prvo predavanje iz cikla Dediščina in moč mitov se je imenovalo Sveti ogenj in družina v antiki. Moje predavanje se tukaj nanaša na navade, ki jih imamo v sodobnem življenju in pravzaprav ne razmišljamo, odkje so prišle. Ena takih navad je recimo, da gremo 1. novembra na pokopališče, prižigamo ogne. Če bi šli recimo v Srbijo, bi videli, da prinašajo na grobove hrano, da tam običajno na te rojstne dneve mrtvega ali pa druge družinske praznike celo obedujejo, prižgajo cigareto. Ne? In recimo nam vsem je to nekam, recimo ko prideš ti ali pa v Grčiji, ne, imaš ob cesti ne samo lučko, kjer je nekdo se ubil, ampak tudi vodo pa hrano. Ne? To je tudi nekaj tako čudnega. Ne? Ne, to ni čudno in ni nevadno. To je prastar običaj, kjer se je verjelo, da ostane duša ob mrtvem. Se pravi, ob telesu. Ne gre, se ne ločita. Da pa bi ta duša, ki je v grobu skupaj, to je njen dom, ne? Se pravi, da bi ta duša bila srečna, kajti lahko so srečne in lahko so dobre, ne? Je treba jim žrtvovati, prinašati hrano, prižigati lučko, izlivati olje in vina. Del predavanja je bil namenjen mitu o psihi in erosu, ki govori o ženskem iskanju ljubezni na zemlji. Ljubezni ni treba razlagati, vsi vemo, kaj je. To je zapisano v naših genih. Ne? In ta mit pripoveduje zgodbo o grški kraljični, ki je bila zaradi tega, ker je bila tako obsedena svojo lepoto, tako kot on ženske, a ne? Da se je Afroditi zamerila in jo je navdala, da se mora poročiti za najbolj gnusnim bitjem smrtjo. In Afroditin sin Eros, ki mora puščico izstreliti, da se bo v to gnosobo zaljubila, ko jo vidi, ker je res tako lepa ta kraljična, se zaustavi z roko puščico, se rani in se vanjo zaljubi in je odpelje v raj. V sklopu cikla Dediščina in moč mitov sledita še dve predavanji, ki bosta 18. aprila in 9. maja, nato pa bo v mesecu oktobru v Miheličevi galeriji na Ptuju izvedena še posebna tematska razstava.